Papež Frančišek je pri splošni audienci 17. septembra spregovoril o katoliški in apostolski cerkvi. Pojasnil je, kakšen pomen imata ti dve značilnosti cerkve in kakšno vrednost imata za krščanske skupnosti in vsakega izmed nas. Ta je cerkev katoliška pomeni, da je vesoljna oziroma prisotna povsod na našem planetu. Znamenje katoliškosti cerkve je, da govori vse jezike, je dejal papež Frančišek. In kaj torej pomeni, da smo del katoliške in apostolske cerkve? Po papeževih besedah pomeni, da si prizadevamo za odrešenje celotnega človeštva, da nismo brezbrižni do usode številnih naših bratov, ampak odprti in solidarni do njih. Papež je spomnil tudi na številne misionarje in misionarke, ki so odšli oznanjati evangelij v druge države in na druge celine.